Gledate oddajo Klepet ob kavi. V letu 2020 sem naletela na eno negativno časovnico, zaradi katere se nisem dobro počutila. In sem rekla, veš kaj, bom jaz napisala pozitivno časovnico, takšno, ki ustreza mojemu modelu sveta. In to sem tudi zapisala, objavili smo na spletu in 60, 70, 80 tisoč ljudi je to že doseglo. Lahko si preberete, bomo znova objavili, sicer pa ljudje postanejo vse bolj samooskrbni, uredijo si svoj vrt, ves časa preživijo zunaj, na prostem, v naravi, vsak naredi inventuro svojega življenja, vse, kar ne služi, se odstrani, tako ljudje, ki jih obremenjujejo, kot seveda tudi svoj dom. Človek se znova povezuje z naravo, utihne v gozdu, opazi vse tisto, kar dolgo ni, vsako praprot, vsak list. V naravo se odpravi vsakem vremenu, ne samo, ko sije sonce, tudi v dežju, v snegu. Vse ima svoj čar in človek to začenja opažati. In tako naprej, torej ta pozitivna časovnica, to je ena taka moja in marsikdo se je poistovetil z njo. Danes pa bomo govorili o pozitivni časovnici sprememb, ki so pred nami, ki je pred nami in v moji družbi je UNESCO umetnik Zamir. Zelo sem hvaležna, da je v naši družbi. Marko Pogačnik, lepo pozdravljen in dobrodošli. Hvala za povabilo, me veseli. Ko sem bila v Damanhurju, sem spoznala, da obstaja več časovnic, več možnosti, kako bomo šli od te točke naprej. In da nekateri bodo živeli v tem modelu sveta, drugi bodo živeli v drugem delu modelu sveta. Kakšno pa je vaše zavedanje o tem? Ja, jaz bi tako rekel, da se Zemlja pomika v večdimenzionalnost. Ona je zmerom že večdimenzionalna, ampak v tej fazi smo se nekako zbili v eno kroglo. Ne, smo kot v eni krogli. In s tem, ko pa spet razvija svojo večdimenzionalnost, se odpirajo različne poti. Jaz temu rečem medprostorski portali ali kot nekakšna vrata. Mislim, da je bodočnost v tem, kot ste nekako že omenila, to imenujem sinhrone svetove, da so hkrati. Jaz mislim, da smo že zdaj v takem, v dveh svetovih. Da po eni strani v tem svetu, kjer je hudo in je pandemija in vse, ampak zdaj ne, da bi se nekaj izmišljala, ampak hkrati pa Zemlja že ustvarja nekakšen drugačen svet, ki bo večdimenzionalen, torej je odprt na različne smeri in tam že drži v glavnem življenje, že nosi v tem svetu. To ni samo za nas, ampak ker po eni strani nekaj razpada, ne, to je preobrazba, da nekaj razpada in nekaj nastaja. Kot metuljčeka, ne, ki gre iz kokončka in... Ja, od ličinke do metulja. Se pravi, smo tam. In to se dogaja hkrati zdaj. In bolj se uglasujemo na ta novi prostor, bolj se nam odpirajo perspektive, ampak ne moramo pa nekako pričakovati, da bodo vsi ljudje naenkrat, ampak večina še zmeraj živi v starem prostoru in boleče doživlja njegov razkroj. Hkrati so pa... Se pravi, so preveč v glavi. Ja, so preveč v glavi in tudi jemljajo to, kar razumska zavest znanost je seveda hoče nam ves čas od renesanse naprej govoriti, da je samo ta svet, ki ga lahko vidiš s fizičnimi očmi, slišiš z ušesi in to takne z rokami, da drugega ni. In če so ljudje v to ujeti, zmeraj bolj doživljajo nesrečo, da ta svet razpada. Ampak dejansko ne bo izginil, samo se bo prelevil tako, da bo hkrati mogoče več živeti v več različnih dimenzijah. In tako mislim, da bo vsaka, ko bi rekel, smer v človekovem razvoju bo nekako dobila svoj prostor,
optimalen prostor za nadaljni razvoj. Tako si jaz to predstavljam. Torej, konec sveta pomeni tudi nov začetek. Zdaj pa ja, od nas ja, ja. Je odvisno, ali bomo živeli v starem svetu, ki razpada, ja. Ali bomo dejansko že ja, ja. Živeli v novem svetu. Je s tem povezan verjetno tudi trend, da se družine selijo iz mest, iz stanovanj, garsonjer, se selijo v mesto, se selijo na podeželje, na vas, v hišo staršev mogoče. Ali je to ta trend, ki je povezan s tem, se pravi nazaj v naravo, kar je v bistvu naprej v naravo? Ne? Ja, ampak krati je pa tudi pandemija, pa da ne moramo več iz hiše skoraj stopiti, vsaj. Zvečerne. To je pa nekak tudi simbol tega, da se krči stari prostor, se krči. Hkrati pa čisto intuitivno gremo, kot pravite, v prostor, v naravo, zaradi tega, da bi bili čim bliže temu, kar nastaja. Tukaj veliko nezavednih odločitev. Se pravi, se je pandemija v smislu korone morala zgoditi in je del preobrazbe zemlje, planetarnega sistema. Ja, jaz opazujem zdaj od leta 98, ko sem se zavedel, da je ta planetarna preobrazba stekla. Ves čas opazujem, vidim, kako prijo te valovi, kar takoj leta 2000 v New Yorku z dvojčki, ki so padli dol. In od takrat se lahko vidi, kako je ali strašni požari, ali pač v štirih elementih, ali se zemlja, morje se dviga, se veste, se to. In to je vse en proces, ki je tako nekako režiran, bi rekel, zavez zemlje z elementarnimi biti in tako skuša to tako pelja, da nas naenkrat, da se nam svet ne podere na glavo, ampak lahko pa opazujemo, da gre za en razgradnjo, ki je pa hkratna z nastajanjem. To, mislim, tukaj je zame optimizem, če lahko občutimo, da hkrati nekaj nastaja, novega. Nekaj novega. A mislite, da so si naše duše izbrale, da se inkarnirajo, utelesijo, ravno v tem času, ko se te spremembe dogajajo, mislim, da je to naša misija, da je to zavestna odločitev vsake duše? Ja, jaz mislim, da je zavestna na pozitivno in negativno stran. Namreč tiste duše, ki so se preveč nekaj pustile v klent materiji, pridejo zato, da bi doživele ta razpad, da bi se osvobodile tega. Medtem kot drugi, ki pa bi radi sodelovali, bi radi doživeli, kako nekaj novega nastaja, oziroma bi so tudi se namenili, da bodo podprli to, kar ne, pridejo pa s takim namenom. In mislim, da je treba tako senčno kot sončno stran pri tem videti. Stare modrosti pravijo, da je vse prav. Ja, sej, sem v tem smislu skušal reči, da se učimo iz nesreč, mislim, če nas nekaj doleti zaradi tega, ker potem prepoznamo, da smo se nekje ujeli in da to lahko spremenimo. Lahko se pa učimo tudi iz pozitivnih srečanj in doživeti. Tako da, ja. Če so se naši gledalci tale trenutek prepoznali, da so se morda ujeli v temu modelu sveta razkroja, tega uničenja, tega krčenja in so tudi sami v krču. Kako prideti iz tega do tega modela sveta, kjer je svetloba, kjer je nov svet, kjer se gradi nekaj, kar še nikoli v zgodovini človeštva, kar mi vemo ali pa kar nam prodajajo v šolah, nismo doživeli. Kako prideti, kako narediti ta premik, kje se začne? Ja, mislim, da najprej je odklop potreben. Odklopiti se, ker to je kot nekakšen mentalni vzorec, ne, ki nas oklepa. Sej nas ne oklepa zemlja, ampak ta mentalni vzorec. In ko to opazimo, zmeri znova, recimo jaz uporabljam od teh vaj, ki sem jih razvil, dotika gaje, uporabljam odklop. To je tako, da se zavedaš,
kje si se ujel. In potem je treba stisniti in trenutku sprostiti. Da doživiš to. Aha. In zdaj pa iti, mislim, pozitivno smer, ne, pač glede na situacijo, ampak... Se pravi, stiskam, kolikor sem v stiski, kolikor me stiska, stiskam in mislim na to, kje sem se. In potem sprostiti. Samo, da dejansko doživiš to. Ja. S tem se energijsko nekako nastane nek prostor. In takrat naredi korake, ki so v tistem trenutku potreben, prepoznaj, kje si se ujel, ampak je lažje, ker nisi stisnen. To je ena možnost. Ja. Razmišljam takole. Ko so nas postavili, da živimo v kockah, predvidevam, da nam niso naredili največje usluge. Ja. S tem, ko so nas zaprli v kocke, recimo, so pa hkrati to doživlja duša kot nujnost, da se izkoplje iz tega ven. Ampak, ker ne moramo kar spremeniti stanovanja morda, pa lahko se notranje osvobodimo. Ker pravzaprav prostor ni samo, recimo, spodej zemlja, ni samo spodej, ampak zemlja je do 10.000 metrov visoko, dokler je ozračje, to je vse zemlja. Zaradi tega, tudi če smo v 10. nadstropju, se lahko usedemo in se povežemo z vsemi različnimi razsežnostmi. Wow. Moja babica je rekla, da si niti v najbolj divjih sanjah ni predstavljala, kakšen bo svet, kakršen je danes. S tablicami, za vsemi možnimi komunikacijami, avtomobili in tako naprej. A si lahko predstavljamo, kakšen bo svet čez 10, 20, 30, 40, 50 let? Si ga vi predstavljate, ga vi vidite, nam ga lahko zaupate? Ja. Z opisom? Ja, jaz ravno se eno tako knjigo pišem. Ustvariti kulturo Gaje. To se pravi neka bodoča kultura, ki je zdaj v nastajanju. Zdaj v povezavi z elementom zraka, ki sem enkrat prejšnji vdaj o tem govoril, ne, da je zavest, to pomeni tudi naša intuicija in pa notranja moč, je zmeraj bolj pride do izraza. Zato ne bo več potrebno, recimo pri komunikaciji bo veliko lažje komunicirati telepatsko. In pri delu bo veliko lažje premikati stvari, ne bo treba takih robotskih orodij, ampak bo mogoče z našo notranjo močjo, pravzaprav grlo je kreativna čakra, to se pravi z našim imaginacijo bo lahko procese, seveda zmeraj bo treba tudi v materiji premikati, ampak... Kot je deloval Tesla dejansko, kaj je delo eksperimente... Tesla je šel v tej smeri, ampak je bilo še prezgodaj. Je pa prav, da ljudje pač gremo prezgodaj, ker s tem se odpirajo neka pota. To bo proces in mislim, da bo... Kaj pa korporacije, banke, vse te... Vsi ti mogočni sistemi, ki na nek način upravljajo z nami. Bo to padlo? Kaj se bo zgodilo z religijam? Ja, jaz mislim, da te sistemi bodo postopoma razpadli oziroma se preobrazili v neke medsebojne sisteme, kar se že dogaja zdaj z alternativnimi oblikami bivanja pa ekonomije in tako. Ko bo recimo ekonomija, bolj kot oblika medsebojnosti, kako se med seboj stvari delimo in na ta način nastaja skupnost in na ta način nastaja. Mislim, v tem smislu se bojo stvari preobražale, predvsem pa bomo začeli tudi sodelovati s paralelnimi svetovi, recimo kot so elementarna bitja,
ali pa morda, kar imenujemo vilinski svetovi. To so nekako sporedne evolucije, ki so ravno tako del Zemlje, ampak smo z njimi izgubili stik, pa bo. In oni nam spet, ja, s tem bomo dobili pomoč, da razviti nekak drugačne tehnologije, ki bodo nežne in vse bo treba delati tako, da je uglašeno Zemljo, pa z naravo in z drugimi svetovi. Se pravi, koristno za človeka in prijazno Gaji, torej Zemlji. Ja. In koristno, ker tudi za elementarna bitja ali druga bitja, zimo pri živalih to lahko opažamo, da se bi rade nekaj od človeka naučile. Torej, da mi lahko njim damo nekaj, ampak mi pa od njih, torej, vse bo nekako na kroženju izmenjave. Vse druge evolucije se hočejo od človeka učiti, mi pa od drugih. In na ta način je vse bolj ciklično. To je ženski princip, je cikličen. Potem to, civilizacija je zdaj zelo moško na organizacijah, tudi religije so tako organizirane, ampak dejansko je pa duhovnost je tudi nekak, pomeni neko kroženje med univerzalno celoto ali božanstvom in individuum pa skupnostjo. To bo drugač tekel brez, torej recimo na ženski način, ne pa na moški, ki temelji na organizacijah. In če pogledamo, ja, ne, sej vidimo tudi države, ki jih vodijo ženske, da funkcionirajo drugače. Ja, tudi drugače. Po drugi strani pa so pa določeni moški, ki hočejo pa ravno avtokratske države zdaj spostaviti, ne, kot da slutijo, da to razpada in to je, potem se pa skuša še to močneje postaviti, da ja ne bi šlo, ampak. Kak je že tisti pregovor, it's always the darkest before the dawn, zmeraj je najtemneje pred svitom. Ja, deloma je to res, ja. Smo torej nekje tam. Ja, smo nekje tam, ampak ni samo tema, ampak je tudi svetloba že se pojavila. Se pravi, kaj bo s tehnologijo, ker tehnologija se zelo hitro, mislim, obstaja ena varianta tudi droni kot dostavljavci in leteči avtomobili in tako naprej. Bo šlo v to smer ali bomo tukaj naredili drugače? Ta smer, Zemlja bo našla način, ali Gaja, kako tukaj zabremzati, kako to ustaviti, ker to je deloma nanotehnologija noter. Vse te, to gre v smer zlorabljanja elementarnih bitij, ki jih ni, ampak se najdejo načini, kako se jih zlorablja za take tehnične procese in to ne bo šlo daleč. Zato se tako hitro spreminja. Tehnologija se zmeraj hitreje spreminja, ker so bili telefončki pred par leti, zdaj so že avti in zdaj že novi prihajajo. To je znak, da se nekaj izteka, če se zmeraj hitrejš. Čas je zmeraj gre hitrejš, bolj hitro leto minine kot prej. To je zaradi tega, ker se časovnica izteka. Ampak to ne pomeni konec sveta, ampak drugačen svet. Ne, zmeraj treba videti, da paralelno nastaja pa prostor, ali čas recimo kot prostor, kot zdaj je. Če je človek povezan in je zdaj, traja in traja. Odlično. Hkrati kot čas odteka. Hvala lepa. Hvala za vse te informacije. In kaj pa, če danes poskusimo biti samo prisotni? V tem trenutku. To je to. Bravo.